na prvem predstavitev, potem postati prepoznaven in pa seveda spoznati tudi druge ljudi. Seveda se ni samo v bistvu moja dejavnost tista glavna. Mogoče bom jutr rabo nekoga iz druge branže in bom seveda na tak način ga spoznaš tukaj in takoj se znaš obrniti na njega. Seveda smo pa zelo aktivni, hodimo tudi po sejmih, raznih prireditvah in na tak način se tudi v bistvu mrežimo.